V Ribniškem gradu je potekala svečanost ob dnevu državnosti. Častni govornik je bil letos župan občine Ribnica Samo Pogorelc. Slovesnost je sledila maši za domovino, ki jo je vodil ribniški župnik arhidiakon Anton Berčan. Na slovesnosti ob dnevu državnosti je goste na mostu pred vstopom v ribniški grad pričakal ribniški pihalni orkester, ki jih je pospremil v kulturno dogajanje večera. Govornik tokratne slovesnosti je bil v tem mandatu nov ribniški župan Samo Pogorelc. Enkraten, veličasten, zgodovinski trenutek, ko smo se uspeli uveljaviti kot enakopraven subjekt v mednarodne skupnosti in dobili samostojno in neodvisno državo Republiko Slovenijo, ki ima danes mednarodni ugled države z veliko prihodnostjo. Država je skupna skrb, skupna usoda, in današnja proslava je trenutek naše skupne hvaležnosti in priložnosti za skupen razmislek. Nocoj so med nami udeleženci vojne za Slovenijo ter svojci in potomci tistih, ki so za domovino žrtvovali najdragocenejša svoje življenje. Mi se moramo še posebej zahvaliti za izboreno neodvisnost. S hvaležnostjo se spominjamo tudi številnih prispevkov civilne družbe, njenih organizacij, gibanj in voditeljev, ki so pred osamosvojitvijo izoblikovali intelektualno in politično podlago naše neodvisnosti. Hvaležen sem vsem, ki so po osamosvojitvi vodili državo na nove ravni razvoja in v nove kakovosti našega bivanja. Današnja priložnost pa ni le proslava, je tudi priložnost, da se ozremo okrog sebe in vsaj enkrat na leto na glas povemo, da smo srečni, ker imamo Slovenijo, ki v teh dneh praznuje že svoj 28. rojstni dan. Prireditev je povezovala Nuša Lesar, nastopil je oktet Galus, sledil pa je krajši koncert pevske skupine Vokabela.